Živijo, moje ime je Marička, sem osebna trenerka, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes sem za vas pripravila trening, ki bo bolj pisan za moško populacijo, ampak je prav tako pomemben tudi za ženske, in sicer trening za prsa in naše triceps mišice. Vse, kar si moraš danes zagotoviti, je le malček več prostora, podlago in seveda par uteži. In ne pozabi na stekleničko vode. Vaje lahko izvajaš tudi s pomočjo klopce, če si začetnik, pa predlagam, da začneš kar na tleh. Prijem pa, da se pomaknemo na trening, ne pozabiti napraviti ogrevanje, podariti video like in če si nov in če se še nisi subscribal na moj kanal, naredi to zdaj. Sedaj pa nič več čakati, napijemo intervali. Trening bo danes potekal v 5 sklopih, vsak sklop bo imel 2 seta, v setu pa bosta 2 vaji oziroma superset, kar pomeni, da bomo te 2 vaji delali eno za drugo brez vmesnih pavz. Da ne dolgo vezimo predolgo, se kar spustimo na tla, ležemo na hrbet in se pripravimo za prvi sklop. V prvem sklopu bomo napravili vaji chest press in ozek potisk. V vsako roko pograbimo utež, dvignemo neposredno nad komolce, noge pokrčimo in postavimo v razkorak širini bokov, ramena potisnemo v tla, prav tako tudi hrbtenico in stisnemo trebušne mišice ter ohranjamo ta položaj. Utež nato dvignete nad prsa, ampak nikar ne udarite z utežmi na vrhu skupaj. Brez pauze ne spreminjamo pozicije položaja, le hitro odložimo eno utež in se pripravimo za naslednjo vajo ozek potisk nad prsa. Komolci morajo ves čas lepo potovati ob telesu, vse do dviga nad prsi. Ramena še vedno potiskamo ob tla, prav tako tudi hrbet in skladno stiskamo trebušne mišice pri dvigu. Osredotočimo se prav tako na dihanje, v fazi dviga izdih, pri spustu vdih. Vajo izvajamo počasi in kontrolirano in se res osredotočimo na stiskanje prsnih in triceps mišic. Sedaj sledi 30-sekundna pauza, odložite uteži. Ta set bomo napravili še enkrat, kot tudi preostale vaje v tem treningu. Nikar ne pozabite piti vode. Ponovno se lahko pripravite za vajo chest press, pograbite utež in jih pravokotno postavite nad komolce. Pri vaji pazite, da spustite komolce čim nižje in da ohranjate napetost v prsnih mišicah. Nikar ne hitite, raje začutite mišico, kot da samo pumpate. Dvig naj bo nekoliko hitrejši od spusta, kajti v fazi spusta morate najbolj čutiti napetost v prsnih mišicah. Brez pauze hitro nadaljujemo z drugo vajo, ozek potisk nad prsa. Utež z obema rokama zgrabimo za ročaj in iztegnemo neposredno nad prsa, kot bi delali diamond push-up. Če uporabljate obe dve uteži, jo samo naslonite skupaj. Vdihnite, ko spustite utež proti prsnemu košu, ramena morajo ves čas počivati na tleh, prav tako tudi hrbtenica. Pri dvigu izdihnite, potisnite utež nad sebe, hkrati pa stisnite trebušne mišice. Prvi superset vaj je za nami, sedaj sledi 30-sekundni premor, ne pozabite ta čas izkoristiti za požirek vode. V naslednjem paru bo poleg vaje chest press prisotna vaja skleca in sicer z eno roko. Najprej bomo skleco napravili na eno stran, v drugem setu pa še na drugo stran. Ponovno ležemo na hrbet, pripravimo uteži in jih z izdihom potisnemo nad prsa. Če ste začetnik, je nedvomno bolje, da vaje izvajate na tleh in uporabljate ročke s primerno težo. Osredotočite se na dihanje in pravilno uporabo mišic. Vedno dajte prednost kvaliteti pred kvantiteto. Brez pauze hitro odložimo uteži, ležemo na bok in se pripravimo za vajo sklec na eni roki. Vrhnjo roko položimo na tla, medtem ko spodnjo držimo vzporedno ob telesu. Vaja na videz deluje enostavno, ampak je precej zahtevna. Dlan postavite oziroma položite neposredno pred prsni koš, dvig je potrebno izvesti samo z roko, pri tem pa ohranjati telo zravnano. Glava naj bo kot podaljšek hrbtenice. Izdih sledi v fazi dviga in vdih pri spustu, vendar pozor, nikar dvigovati impulzivno.
Sedaj sledi 30-sekundni premor, v naslednjem setu bomo pri skleci le zamenjali stran na drugo roko. Ponovno se boste lahko počasi pripravili za vajo chest press. S to vajo boste nedvomno izgradili moč v rokah in prsnih mišicah. Vsaka vaja v našem treningu je z razlogom. Nedvomno si želimo, da se naše mišice namučijo in pravilno opravljajo svoje delo. Zato nikar ne hitimo, počasi spuščamo, stisnemo prsne mišice in nato potisnemo utež gor nekoliko hitreje. Ramena morajo ves čas ostati prilepljena na tla, prav tako tudi hrbtenica. Ni časa za pavzo, hitro odložimo utež in se obrnemo na bok, ampak pozor, na drugo stran. Zgornjo roko položimo na tla, spodnja roka ostaja ves čas sproščena ob telesu. Noge položite eno na drugo. Dvignemo namreč samo trup od medenice naprej. Dvig naj bo kontroliran, hrbtenica zravnana, vrat pa sproščen. Stisnite trebušne mišice, potisnite vso težo pri dvigu na roko. Pazite, da počasi spustite in nekoliko hitreje dvignete. Ponovno sledi 30-sekundna pavza, pred nami je že tretji superset, danes bomo nedvomno napravili ogromno chest pressov, v tem supersetu pa bomo ga napravili v kombinaciji z polnim sklecom. Hitro ležemo na hrbet, hrbtenico stisnemo ob tla, prav tako tudi ramena, vrat pa naj bo sproščen. Uteži dvignemo neposredno nad kormovce, ročke nikar ne stiskamo, kajti takrat bo vsa pozornost usmerjena le v to in ne v mišice, ki jih želimo obremeniti. Utež pri dvigu nikar ne udarjajte skupaj, le približajte in počasi spustite nazaj vse, dokler se komolec narahlo ne dotakne tal. Brez pavze se kar hitro pripravimo za našo skleco, lahko jo izvajate v polni izvedbi ali pa tudi na kolenih, samo ne odnehamo. Roke postavimo neposredno pod ramena, noge lahko postavimo skupaj, ampak bo izvedba toliko bolj težja. Spust naj bo kontroliran in počasen. Izdih sledi v fazi dviga, trebušne mišice naj bodo ves čas napete, zategnjene. Skleco lahko izvajamo v številnih variacijah, osredotočite se na pravilno izvedbo. Še 5 sekund in 30-sekundna pavza. Počasi se spustite, zadihajte, napravite požirek vode, kajti ta superset bomo ponovili še enkrat. In se lahko počasi ponovno pripravite za chest press. Naj vas potolažim, napravili smo že natanko polovico našega treninga, dajmo zdržati še drugo polovico, odlično vam gre. Gibanje mora biti sedaj že lepo utečeno in lahko naposled malce pospešimo tempo, a le toliko, da še vedno ohranjamo pravilno izvedbo. Skratka, danes se boste nedvomno namučili s to vajo. Pazite, da hrbet ostaja ves čas v stiku s tlemi, aktivne pa morajo biti tudi trebušne mišice. Vajo lahko napravite zahtevnejšo, tako da dvignete noge od tal in jih pokrčite pod kot 90 stopinj, kolena so neposredno nad medenico. Ne počivamo, odložimo utež in se ponovno pripravimo za skleco. Pripravimo se visok plank, telo mora biti kot ravna črta od ramen do stopal, skratka trebušne mišice napete. Če je pretežko, spustimo na kolena in se res potrudimo, da držimo mišice napete. Pri dvigu uporabite roke, ki potujejo lepo ob telesu. Vdih sledi v fazi spusta in izdih naposled pri dvigu. Razmišljajte, ko izvajate vajo in se osredotočite na pravilno uporabo mišic. Ne odnehamo, še držimo par sekund in pauza. Stresimo roke in ramena, globoko vdihnemo in izdihnemo, napravimo požirek vode. Pred nami sta še natanko 2 sklopa, vaje po 2 seta. Vaja, katero bomo ponovili še 4krat, že poznate, druga vaja v tem supersetu pa bo križen dvig z iztegnjenimi rokami. Ležemo na hrbet, pograbimo uteži in se pripravimo za naš chest press.
Sedaj nedvomno vemo, na kaj moramo biti pozorni, hrbet stisnemo ob tla, prav tako tudi ramena, sprostimo vrat in napnemo trebušne mišice. Pri dvigu ves čas ohranjamo ta položaj in se osredotočimo na pravilno dihanje. Če vajo izvajamo na klopi, je obseg gibanja rok še toliko večji. Vendar je za začetnike dovolj, če se komolci narahlo dotaknejo tal in ohranjajo napetost v prsnih mišicah. Sledi naša druga vaja, križno dvigovanje iztegnjenih rok, ročke ne odlagamo, vajo lahko izvajamo stoji ali na kolenih. Vzdržujte vzravnano držo, ramena držite nazaj, prsni koš odprt, roke iztegnjeno ponesemo križno na drugo stran, pazite, da komolci ostajajo rahlo pokrčeni, ter da telo ne poplesuje naprej in nazaj, ampak ostaja mirno na mestu. Gib izvajajte počasi in pravilno, ramena nikar ne dvigujte, stiskajte trebušne mišice, izdih sledi v fazi križnega dviga, naposled sledi vdih pri spustu. Držimo še malo in ne odnehamo. In sledi zaslužena pavza. Odložite ročke, stresite roke, ramena, nikar ne pozabite piti vode, nadihajte se zraka. Ta nekoliko težji superset sledi še enkrat, kar pa tudi pomeni, da smo vse bliže našemu koncu. Ponovno pograbite obe teži, ležite na hrbet in se pripravite za vajo chest press. Roke že pošteno pečejo, ampak če trening ni zahteven, potem tudi ni napredovanja, vsaka vaja mora biti po svoje izziv, vedno poskušamo iti iz svoje cone udobja, poskušamo iti prek svojih meja, le takrat bomo napredovali in naš trud bo tudi poplačan z rezultati, ki si jih želimo. Pazimo na hrbet in ramena, še vedno se morata držati tal, pri naprednejših in težjih dvigih je res hrbet lahko dvigen od tal, vendar je na začetku bolj pomembno, da izvajate gib v osnovi pravilno in poskrbite za svojo varnost. Ne pozabite na dihanje, izdih pri dvigu in vdih pri spustu. Brez pavze se hitro dvignemo na kolena ali v stoječ položaj in nadaljujemo se križnim dviganjem rok. Dajmo stisniti in zdržati, res se potrudimo, da dvig izvajamo z roko in ne uporabljamo zagona in zibamo telesa. Pri dvigu nedvomno stisnite trebušne mišice, vrat naj ostane sproščen, ramen ne dvigujemo, komolce pa držimo rahlo pokrčene. Pazimo na dihanje pri dvigu izdih in pri spustu vdih. Roka naj ne pade pri spustu kar dol, ampak jo počasi in kontrolirano spustimo, držimo napetost. Prav družba, pred nami je še zadnji superset in vse bliže smo koncu, pred nami so natanko še 4 vaje, kombinacija chest pressa z ležečim iztegom rok za glavo. Skratka, vaje bomo oboje izvajali leže. Pograbimo uteži in se hitro pripravimo za izvedbo chest pressa, hrbet naj ostaja pripopan na tla, popek stisnemo proti hrbtenici, ramen nikar ne dvigujemo, vrat ostaja sproščen. Seveda lahko za več intenzivnosti noge dvignemo v tal in jih pokrčimo pod kot 90 stopinj. Res je pomembno, da se osredotočimo na pravilno izvedbo in tehniko. Podobno je tudi z rastlinami. Če jih pravilno negujemo, lepo zacvetijo, enako je tudi z našimi mišicami. Za naslednjo vajo hitro odložite eno utež in se pripravite za izteg rok za glavo, ročaj pa pograbite z obema rokama. Utež dvignemo z iztegnjenimi rokami neposredno nad prsni koš, vendar pazimo, da komolcev ne zaklepamo v celoti, ampak jih pustimo malenkost pokrčene. Ko ponesemo utež za glavo, pazimo, da hrbet in ramena ostajajo prilepljena na tla, prav tako tudi trebušne mišice. Napetost bo nedvomno čutiti v prsnih mišicah pri spustu. V fazi spusta vdihnemo, medtem ko pri dvigu izdihnemo. Pred nami je še zadnji superset, les set, upam, da je ob vas steklenička voda ali vsaj brisačka. Mišice pečejo, tako je tudi prav, kajti bolečina je le šibkost, ki zapušča telo. Ponovno ležimo na hrbet, pripravimo uteži in še zadnjič ponovimo chest press. Zdaj vas bo nedvomno zanimalo, zakaj je bilo potrebno napraviti tolikokrat to vajo, odgovor bo precej preprost. Če bi morali namesto tega izvajati klasični sklec, bi hitro obupali že na samem začetku. Medtem ko spremenimo položaj in namesto lastne teže dvigujemo ročke, vaja postane bolj vzdržna in tako lahko postopno gradimo na moči rok. Pazimo na dihanje, hrbet in ramena tesno držimo ob tla, ne želimo si bolečin v hrbtenici, želimo si lepe in močne mišice, ki jih bomo lahko z veseljem pokazali v toplejšem času.
Sedaj pa hitro odložimo utež in nadaljujemo z naslednjo vajo. Še vedno pazimo, da ohranjamo pravilno držo, kljub temu, da ležimo. Iztegnjeno roko ponesemo nazaj za glavo, pri tem pa pazimo, da ramen in hrbta ne odlepimo od tal. Dihamo skladno z gibanje, vdih sledi pri spustu in izdih pri dvigu. Spust naj bo nekoliko počasnejši od dviga. Osredotočite se na pravilno izvedbo, kvaliteta pred kvantiteto. Do konca nas loči samo še 5 sekund, 3, 2, 1 in naš trening je tudi s tem končan. Odložite uteži, nedvomno si zaslužite aplavz, ne pozabite po treningu poskrbeti za dovoljšnji vnos beljakovin. To je to, upam, da ste uživali pri izvedbi treninga. Za večjo intenzivnost seveda lahko vse skupaj ponovite še enkrat ali dvakrat. Če so vam všeč takšne oblike treninga in če bi si jih v bodoče želeli videti še več, pa mi dajte pisati spodaj v komentarje. In ne pozabite podariti video like, se subscribati na moj kanal, da ne zamudite bodočih vsebin. In to je to, in se vidimo naslednjič. Čau!